Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Pripravljamo se na najdaljšo noč v letu in ta bo, za razliko od lanskega leta, vseeno na nek način minila v družabnem vzdušju, ampak pod posebnimi pogoji. In seveda me zanima, kako se na to pripravljajo gostinci. Tu sem v enem od gostinskih lokalov v Mariboru in z mano je lastnik, gospod Erni. Dobar dan, gospod Erni, zdravo. Ja, dobar dan. Torej, Silvestrovo vašem lokalu bo, najprej da to rešimo, tu bo silvestrovanje. Ja, bo, ja, zdaj najprej smo mislili, da bo pač samo do 22, ko veljajo ta splošna pravila, zdaj pa smo se, ker se pač človek more prilagoditi, odločili, da bomo tudi podaljšano, ne, z živo glasbo imeli silvestrovanje. Ja, ampak je pa dejstvo, da so pravila izjemno zahtevna in komplicirana. Pa dobro, zdaj niso tak, ne, gostje obvezno morajo sedeti, ne. Se pravi, ne smemo dopustiti, da bi se vstajali. Zato sem si jaz sposodil, v enem računovodskem servisu sem si sposodil 60 stolov totih na kolah. Tako da gibanje je pač omogočeno, samo tako da se z nogami poganjaš, kdo zdaj z rokami segne do poda tudi, zdaj če ima kdo tak. In tako da krožiš, če moraš po lokalu. Ne? Se pravi, dovoljeno je, da greš na WC, ali pa da gret škadit ven, ker stolom na vrtu je 20 točk od 1 do 20 označenih in če je to puno za kajenje, se obrneš in vrneš k svoji mizi na kolah. Kdo se vstane brez veze, je kazen, runda za lokal. Po 10 uri pa imamo še pravila za hitrimi testi, koliko vete, ne? Hitri velja 12 ur, PCR 24 ur, tako da po 10 uri jaz osebno šel prekontrolirati z tudi hitrimi testi, kdo nima, ker kdo ga je delal zdaj zjutraj, mu poteče. Ne? Če ga nekdo delal ob 9 zjutraj, temu ob 21 uri hitri test poteče. Ne? Te moram jaz ob 10 zopet z njim opraviti, imam tudi palčke označene, dokod nos potisnem, oni viljamo, ko spije, da mu je lažje, naredimo test, tak je vse negativno, pa je silvestrovanje dalje. Ne? Erni! Ja, kaj, vidiš, da se pogovarjam, kaj je? Eno vprašanje imam samo, kaj če se keri vstane, samo toliko, da se pretegne, ali pa če se mu hlače dol zlezle. Kak hlače, dol zlezle? Tu mislim, da brazdo kaže zadi, ne, pa si mora popraviti. Do 3 sekunde lahko stoji. Te štopat moramo. Ja, preceniš 21, 21, 21, to je 3 sekunde, ne? Če stoji, dalj caj ta runda za lokal. Aha, okej. Okay. Ja, zelo zanimivo, pa se gostje strinjajo, mislim, s tem bodo... Ja, se so vsi prebrali na novicah, kaki so pogoji, ne? Kaj pa muzika? Ja, po 22 uri, ko se posebno silvestrovanje začne, imamo sedeči trio iz Čakovca, The Sitting Trio se imenujejo. Ja, zdaj nisem prebral, če morajo muzičari tudi sedeti, pa ne, pa da ne bi imel ono. Ja, se oni s harmoniko tudi stoji, sem rekel, gledaj, ne, vsi sedijo, ne. In za muzičare isto, da, ne. Zdaj, muzičari bojo tu gori na podestu, zdaj ne, morajo s kolo, ko ima pauzo dolit, ne. To sem dovolil, da si stol prime na kolah, pa če stoti klot sem dol gre, pa se bolj spet sede. Tako da ta pot bo prosta, ne, ni tako komplicirano, pač razmisliti moraš o vsem, ne. Erni! Pa kaj je, noči se menim? Erni, ti si rekel, da ima vsak svoj oštevilčen stol. Kaj če trojka sedi na enki? Ja, to meni, da sta menjala stole, da je runda za lokal. Ja, od koga? Ja, od enke. Ja, samo te trojka tudi menjala, ne? Pa od trojke, ja. Torej, dve rundi. Ja, prvo ena, pol druga, ne, da imajo pol puno mizo. Počakaš malo vmes, ne? Kaj pa za petko pa šestko, se veš, kaj je dva sta, ne? Ne vem. No, pa se veš, kaka je šestka, družabna, ne? Pa recimo, da se na petko vsede. Kaj? Ja, dva sta na enem stolu, samo sedita. Malo mu pa zritjo pomiga, ne? Ja, ne sme zritjo migat. Ja, ne, to sprašujem, ker zdaj, če jih bo dosti, pol to naredilo, bo pol... Pol stolo fraj. A se bomo še zmenili, to no. Kaj te lahko, sestri, reče? Kaj te počaki, še no, jaz ne kazn plačeval, pa brez veze, tu mejo. Vse skup, pa delo zastojn. Kaj pa če zdaj vsi sedijo, vsi lepo v redu, pa osemka naenkrat fraj zic. Ja, verjetno na WC-ju, ne, ker to lahko gre. Pa WC je prazen. Te pa vunika dipa se je spozabo, pa ba rundo. Niga vunika sem pogledala. Te pa je na Britov šel prek, ne vem kam, kam me sprašuješ take podrobnosti. Pa nem jaz pol kriva za kazen. Dobro, eno. Slišim pa, Erni, da si malo nahoden tudi, ne? Pa ni, to je tudi omikron tretji dan zdaj. Brez je, da kompliciramo, veš kaj ti hočem reč, ne? Vse sem cepljen. Ja, dobro, no, da nasliš ne pozavite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi, pa vesel skok v novo leto želimo.